Lepo pozdravljeni, sem Matjaž Ravnikar iz Fakultete za farmacijo in danes bi vam rad pokazal in povedal nekaj o pridobivanju eteričnih olj z metodo destilacije in o merjenju količine eteričnih olj v rastlinah. Dokumentirana poraba eteričnih olj se je začela v starem Egiptu s tiskanjem rastlin in z namakanjem v živalskih maščobah. Seveda so na ta način pridobili zelo majhne količine eteričnih olj, so bila zelo dragocena. Večji razmah pa je pridobivanje eteričnih olj doživelo 5000 let nazaj. Tukaj imamo sistem za običajno destilacijo. V posodo, ki jo segrevamo, damo vodo in rastlinski material. Hlapne snovi se pod vplivom segrevanja izparevajo in se kondenzirajo v vodnem hladilniku. Ta kondenzat pa teče v tole posodo tukaj. No, pri kondenzatu opazimo, da dobimo na vrhu nekaj eteričnega olja. Ta tekočina, voda, v kateri je pa tudi raztopljenega nekaj eteričnega olja, temu rečemo pa hidrolat. Oziroma in tudi ta hidrolat se uporablja v kozmetični industriji, na primer. No, zdaj bomo pripravili vzorec za destilacijo z Fehlingerjevo napravo. To je tole bučko, bomo najprej stresili nekaj vrelnih kamenčkov, ki omogočajo, da tekočina enakomerno vre. Dodali bomo ustrezno količino vode. In rastlinski vzorec, v našem primeru bomo destilirali cvetove kamilice. Torej naša destilacija zdaj že poteka, vzorec kamilice v vodi vre in vse hlapne spojine se skupaj z vodno paro dvigajo po tej cevki in se kondenzirajo v vodnem hladilniku. Na površini te vodne faze se vidi že eterično olje kamilice, ki je lepe modre barve. To barvo ji daje spojina, ki se imenuje kamazulen in višek hidrolata se steka nazaj v vzorec. To, kot sem že prej omenil, nam to omogoča, da destiliramo z zelo majhnim vzorcem, zelo majhnim volumnom vodne faze in zaradi tega se zelo malo eteričnega olja raztopi v vodi, v tem hidrolatu in tako lahko natančno določimo količino eteričnega olja, ki je bila prisotna v našem rastlinskem vzorcu. Po končani destilaciji lahko izmerimo volumen našega eteričnega olja, ki smo ga pridobili. Tale naprava ima tukaj eno graduirano cevko. V katero spustimo vzorec eteričnim oljem in odmerimo volumen. Tak način. Če želimo eterično olje uporabiti za naprej, ko vodno fazo spustimo
in eterično olje ujamemo. Na ta način smo z destilacijo pridobili eterično olje kamilice, vidite, da je te lepe modre barve. Eterično olje kamilice ima tudi nekaj zdravilnih učinkov, deluje pomirjevalno, protikrčen in tako protibakterijsko. Je pa treba povedati, da večino eteričnih olj uporabljamo v zelo razredčeni obliki, saj je bila koncentrirana, kot je tukaj le preveč dražeča, tako da razrečimo vsaj 10 do 100 krat pred uporabo.